Slikarko je Tištih, rojeno na Bledu, ki danes živi v Boliviji, označujejo za družbeno angažirano, njen pristop k slikanju pa novinarski, saj s svojim delom pospremi aktualno družbeno dogajanje. Njene razstave so izjemno odmevne. Ja, ne vem, jaz se veliko to sprašujem, zakaj imam to srečo, da so pravzaprav razstave odmevne. Jaz imam pač tak koncept dela, to je verjetno, sem podedoval po mojem očetu Bojanu Štihu, da kar se dogaja okrog nas, kar je politike, kar je javnega, kar je družbenega, je to pravzaprav nekaj, kar more tudi umetnike zanimati. Jaz nisem take vrste človek, da se bi mi zdel, da recimo moje osebne težave, moje osebne krize, moje ženske krize, karkoli je tacga osebnega, da je to pravzaprav drugim zanimivo. Mislim, meni se zdi, da je treba take teme iskati, ker nas vse zanimajo. Moja intima, družinska, osebna je pač moja, privatna. In jaz nočem, da bi kdo drug z njo kaj brkljal. Tako da se mi zdi, da te teme, ki so pač družbene, ki nas tudi vse zanimajo pravzaprav, vse trpljenje, pa ljubezen, pa smrt, pa vse te stvari nas vse zanimajo. Ampak ne na tak intimističen način, ampak nekak bolj družben. No? Tako da verjetno je mogoče tukaj ta ključ, zakaj moje razstave ljudi zanimajo. Včasih je tako malo, ne vem, sem kukar en prerok, če lahko tako rečem, če to ne zveni tako preveč, no, ba, da ne zveni, kot da sem en važič, ampak recimo teli selfiji so bili narejeni, no, zdaj že par let od tega in potem selfi je bila beseda leta, ne, v teh, ne vem, Webster Dictionary ali kjer, ne, tako da včasih zadenem res kakšno tako temo, ki se nas vseh tiče, ne. Pol pa novinarji, ki jih jaz zelo imam rad in jih spoštujem, ne, novinarji pravijo, no, kaj bo pa zdaj ta Eti spet naredila, ne, tako da pravzaprav tudi tisk in mediji meni zmeri pomagajo nekak, da te razstave so pol bolj odmevne, no. Ena izmed takšnih odmevnih razstav, ki smo jih videli tudi na Blejskem gradu, je bila razstava z naslovom Selfie, obarvana s kritičnostjo in humorjem, ki prav tako velikokrat pride do izraza v ustvarjanju Eti Štih. Ja, jaz zelo rad potujem, ne? Mislim, in te selfie in te Facebooki in vse to, ki ljudje pravzaprav sami sebe reklamo delajo po vseh teh zdaj, internetih in vsemu temu, se mi je zdel zelo zanimivo. In potem, ko smo šli enkrat na potovanje v Azijo in te Azijci so bili čisto obsedeni. Tam sem prvič videl to palco dolgo, na katero pol ti svoj telefon daš in pol sam sebe slikaš in snemaš in tako. In takrat se mi je zdel, da pravzaprav ta tema je res tako zelo važna, zato ker pravzaprav z današnjega vidika sploh ni važen, kaj je tam zad za tabo. Včas, ko smo imeli fotoaparate, smo šli, pa smo fotografirali, ne vem, Keopsovo piramido, recimo. Ne. Zdaj se pa ti pred to Keopsovo piramido postaviš in pravzaprav ti Keopsovo piramido, ki je ogromna, pokriješ svojim ksihtom in se fotografiraš in to je važno, da si ti pa Keopsova piramida. Ne pa ona kot taka. Svetovna čuda sploh niso več važna. Važni smo mi in kako bomo mi prešli v večnost s temi slikami, ki jih pol po teh Facebookih publiciramo. Tako da, to se mi zdi tak obrat, se mi je zdel tak obrat v naši miselnosti, da pravzaprav je zdaj to način, kako bomo postali nesmrtni. Tega včasih ni bilo, včasih je bilo drugače. In pol je ta razstava ratala in tako malo seveda zmeri na tak humorističen način, zato ker jaz nočem biti pač moralist in nobenega soditi in mislim, jaz mislim, da nisem lastnik resnice. Resnic je velik na tem svetu. Svojo prizadetost ob neizmernih krivicah, revščini in globalizaciji, ki prizadene najbolj ranljive, Eti Štih vedno znova prenaša na svoja platna. Serijo platen iz cikla migracije se je dotaknila velike begunske krize. Slike so bile narejene pred to veliko migrantsko krizo. Te Afričani, ki so se vozili čez Mediteransko morje, tako v Španijo kot v Južno Italijo in to,
To je bilo nepojmljivo, zakaj toliko ljudi gre čez morje in zakaj je pravzaprav Evropa na nek način tako indiferentna do Italijanov in do Špancev, ko so vse te množice ljudi mogli sprejemati. Tako da me je ta tema nekako obsedla, ne? In pa sem, tako smo pač vsi na te telefončke malo mahneni, ne? Sem jaz že zjutraj zmeraj gledal te videe, kaj se pač dogaja s temi migranti. In pa je ta razstava nekako nastajala in meni je bilo tako, ma res hudo pri srcu zaradi tega. Ne? Ko se je začela ta veliki eksodus skozi to našo prejšnjo Jugoslavijo, takrat je bila pravzaprav razstava že gotova. No? Ampak ta strast, to slediti, kaj se dogaja, me pa takrat še bolj obsedel, ker se mi je zdelo, da to pač se dogaja doma. Ne? In vidiš, kako so ti ljudje hodili čez Brežice, čez avstrijsko mejo. Tako da me je res v bistvu tudi nekako osebno vse to prizadelo. Pa po časopisu, po delu, pa, no, pač po tudi drugih tujih novicah me je ta tema obsedla in po je nastalo teh, no vem se, koliko pa je bilo teh slik, več kot 20 na to temo. Slike so pa recimo nastajale, jaz mislim, mogoče kakšnih 6 mesecev, ampak tako bolj po malem. No? Tako da v glavnem po tej balkanski krizi, če lahko tako rečem, je bilo naslikanih, meni se zdi, samo še 2 ali pa 3, no? Druge so pa prej nastajale. Pravzaprav mediteranska kriza, to je bilo prvi vzvod, no? Da s to temo sploh začnem. No? Potem pa ta Sirija, mislim, ves ta eksodus se začel in to je bilo pol, pravzaprav razstavila takrat že gotova, no? Skoraj gotova. Ne? Velika platna, prepojena s človeškim trpljenjem in nemočjo, so ganila tako publiko v Boliviji kot v Sloveniji. Kako naj rečem? Mislim, da v Boliviji so bili ljudje tako precej ganjeni, ker so videli, da se nekdo s to temo ukvarja. Pravzaprav v tem v Latinski Ameriki je to neka tema, ki jih pravzaprav trenutno ne zanima, zato ker ta kriza v Urugvaju se je prišlo ene par teh beguncev, drugač pa je neka tema, ki je to daljna, evropska, azijska, kakorkoli, tako da niso, se ne zanimajo preveč za to temo. Ampak ta humanitarna kriza in to trpljenje teh ljudi, kot je bilo pač predstavljeno na mojih slikah, jih je prizadel gledalce na razstavi. Ne. V Sloveniji se mi pa zdi, so mi pol tudi poslali to knjigo vtisov, po razstavi je bilo, ne vem, to je bilo kakšnih 60 strani so ljudje napisali in je bilo tako lepo videti, kako recimo tudi otroci, stari 7, 9 let, so napisali v knjigo svoje vtise. Tako da se mi je zdelo, da pravzaprav sem ubral tiste strune, tiste čustvene strune, da so se ljudje začeli nekako ponovno spraševati, a imamo mi ta pravi odnos do teh ljudi, a ta begunska kriza se nas tudi osebno tiče ali ne. Eti Štih danes živi in ustvarja v Boliviji, v mestu Santa Cruz de la Sierra, kamor sta jo pripeljali velika želja po odkrivanju sveta in ljubezen. Potovanje je bilo zmeraj zanimivo. Slovenija je pač taka majhna dežela. Moji starši niso bili nikoli kakšni taki hribovci, mislim, mojstrov, kaj je bil edini hrib, na katerem sem jaz bil, tako da sem slab Slovenc, na Triglavu nisem bil še do danes. Mogoče, če bi bil malo boljši Gorenc, da bi več v hribe hodil, bi me malo manj v svet gonil, ampak mene je zmeraj zanimalo, kako je drugje. Ne? Pa tudi, ko sem bil otrok, smo veliko hodili, ne vem, recimo po Evropi, pa po muzejih, pa te cerkve, pa te kapelice, pa te muzeje. To so me zmeraj s tem nekako matrali, ne? Tako da se mi je zdelo zanimivo, kako je drugje. Ne? In te eksotične dežele, daljne dežele, so bile pa tako nekako zmeri ene sanje. In jaz se spomnim, ko so k mojemu fotru ljudje hodili na obiske, sem pa zmeri turško kavo pa to, ne? In je prišel ta župančič, ki je bil antropolog. In potem je on pripovedoval, kako je bil pri Indijancih v Venezueli in kako je njih snemal in kako je tam bilo. In meni je bil on popoln magični čarovnik. Mislim, od vseh tistih intelektualcev, ki so hodili k mojemu fotru, je bil ta, mi je najbolj v spominu ostal. No, tako da pol, ko sem jaz prišel v Bolivijo, tako z rukzakom, potovalno pravzaprav,
Sem rekel, no, to je pa zdaj to, to je pa to, kar je ta župančič pripovedoval pri nas na Zvonarski, doma na Brulah. In sem rekel, zdaj pa moram videti, kako to je. In so se nekako te sanje o teh daljnih deželah uresničile. Potem je pa seveda se prekrižal še Lučo na tej poti, s katerim sem zdaj že koliko, 35 let, koliko, no, od leta 82 naprej, ne. Tako da ta dežela je mene očarala, očaral me je tuj svet, očaral me je tuj jezik, te indijanci, ki smo bili tle še majhni, smo jih samo v Winnetoujevih filmih videli. Tako da to je bilo vse tam resnično in se mi je zdelo zanimivo in očarljivo, da jaz lahko imam to prednost, da v neki taki čisto drugačni deželi lahko živim, ne. Po uspešno začeti in nekako začrtani umetniški poti v Sloveniji je bilo začeti umetniško pot povsem na novo v Boliviji težko. Ja, ni bilo lahko, ne, zato ker pravzaprav to, kar vi pravite, ta moja kariera tle slovenska je bila res tako uspešna, no. Čeprav kot mlad človek, pa imaš take slavne starše, pa pol nikoli ne veš, a je to bilo zaradi zvez, no, čeprav mislim, da nagrade ti zaradi zvez ne dajo, zdaj to po vseh teh letih, to že vem, ne. Ampak, tako da pravzaprav vse to pustiti ni bilo lahko. Ampak kar človeka tako v življenju pravzaprav srečen ga dela, pa kar ga zanima, so pravzaprav medčloveški odnosi. In potem, ko sem bil jaz recimo 1 leto pa pol stran od doma in potem sem prišel spet domov, ne, sem videl, da te čustvene vezi z ljudmi so važne samo s tistimi ljudmi, ki so pravzaprav tvoji prijatelji, pa ki te imajo res radi. Vsi tisti, s katerimi delaš, če tebe ni, na tebe pozabijo, ne. In pol, ko se je ta iluzija nekako, ko se je ta balon nekako razpočil, da pravzaprav vsi na mene ne čakajo, ne. Mislim, Slovenija ne čaka, da zdaj pride Ejti nazaj, pa da bo spet kakšno scenografijo naredila ali kaj takega. Ko mi je to jasno ratalo, pa je bilo veliko lažje odločiti se in iti nazaj živeti v Bolivijo, ne. Pravzaprav, če ti nisi skozi pri skledi, pa skozi ne praskaš nekaj zraven, potem ljudje na tebe pozabijo, recimo. Pa se spomnim, takrat je Marko Slodnjak tudi naredil samomor v tem času, ko mene ni bilo. In mene je to tako nekako strahovito prizadelo, kako se take stvari sploh lahko dogajajo. Tako da pravzaprav ta moj odhod ni bilo neko razočaranje nad tem, da noben na mene ne čaka, ampak je bilo to dejstvo, da se svet ne vrti okrog tebe, ne, okrog Ejtija se svet ne vrti. Po meni je to še bolj jasno ratalo, ko so se otroci rodili, da se svet ne vrti okrog tebe. In potem probati v Boliviji in začeti tako, da tam noben ni vedel, kdo je Bojan Štih pa Melita Vok, je bil tak izziv tudi za mene, da sam sebi pravzaprav lahko dokažem, da jaz zmorem, da jaz sem nekaj vreden, da jaz sem slikar. Vsa ta oddaljenost od vseh teh evropskih trendov, kaj je modno v umetnosti, kaj je dobro, kaj ni dobro, to je bilo tam čisto vseeno. Tam je bila Latinska Amerika, García Márquez, to je bilo čisto drugače, ne. Tako da v bistvu sem imel neko kreativno svobodo, da sem lahko sam delal, brez da bi bili vsi ti pritiski na mene od kakšnih kustosov ali pa kakšnih galeristov ali kaj takega. Tako da mislim, da je bila Bolivija moja pot k neki kreativni svobodi, ne. Za preživetje, ne, to, da ti postaneš nek priznan slikar, ne, to je treba veliko slik narediti pa veliko razstav imeti pa tudi kakšne nagrade dobiti ali kaj takega. Tako da pravzaprav za preživetje, za tisti denar, za vsak dan, zato ko meni ni noben denarja pošiljal tja, ne, je bilo treba vse sorte delati. Tako da jaz pač znam šivati, znam keramiko delati, znam vse sorte te neke ročne spretnosti. Tako da to je meni zelo veliko pomagalo, da sem lahko te denarje zaslužil in preživel v tujem svetu. Takoj so razkrinkali, jaz ne vem kako, no. Enkrat sem mu en katalog napisal, da sem jaz tle v teatru delal, ker jaz sem imel teatra tle malo poln kufer že, ker teater to je intenzivno, to ni tako, kakor ko si sam v ateljeju, teater je tako težko, ne. Jaz sem rekel, jaz nočem več teatra. No, pol sem pa
v nek katalog napisal, da sem dobil pač to Borštnikovo nagrado in pa so me te gledališčniki odkrili in pa so me oni karneval organizirajo odkrili, tako da je bilo teatr je bil spet za mano, ni se ga dal rešiti in pač te karnevalski kostimi in vse to je bilo potle moje delo veliko let, no, in s tem so pač spolj tudi honorarje padli. Kar se pa tiče slik, ne, je bilo pa tako, da jaz moram priznati, da dosti hitro slikam in potem je bila tam, kar sva z Lučo tam živela, to je bilo pol polhen nekih kipcev in slik in te slike so bile pod postli in pod postlo in potem so bile pod mizo in posod je bilo teh slik in potem sem jaz en dan rekel, no se pa jaz bom pa nehal, jaz pa ne bom več slikar, ker tega noben noče, tega noben nakupuje, to ni nič vredno. Ne. In zdaj, ko nočem, konc, ne bom več. Ne. In se spomnim, takrat je, enkrat je pri nas bil en argentinski slikar zelo dober, ker pol je šel v New York in je tam v Soho živo in pravzaprav mu ni prav dobro šlo. Ne. In takrat smo si še pisali, takrat ni bilo nobenega interneta, so bile pisma sem in tja. Ne. No in jaz njemu pišem v tist New York, da pravzaprav jaz bom pa nehal slikati, ker ne vem, kva bi za so to kramo, ki se doma nabira. In pa je ta človek šel do tega javnega telefona, kjer smo dinarčke mogli še v tistih časih not metati. Ne? In on je meni v Bolivijo z New Yorka telefoniral in je rekel, si ti znorela, ti si talentiran človek, ne se sekirati, vse se ti bo odprlo, ti moraš še zmeri slikati, ne nehati. Ne? In je meni govoril 20 minut ta človek po telefonu, da jaz ne smem nehati slikati. Mislim, on je nekem sohu tam živo, ne vem, mlek pa krh je jedu, denarja, tako ni imel. Ne? No in sem jaz pa rekel, pa če ta človek meni tako deleč telefonira, pa me prepričuje, da ne smem nehati, to je nek klic, ne, in ne smem nehati. Ne. Tako da pravzaprav jaz sem temu človeku, temu kolegu hvaležen za to, da me je v tistem trenutku poklical in je rekel, no dej. No. In potem so se stvari nekako odprle, veselje do slikanja seveda imam in pa so mi dali tudi, ne vem, no, se ne da bi se hvalil, no, ampak najvažnejšo bolivijsko nagrado za slikarstvo in tako so se pa stvari odprle in tako da evo, laufa. V novem okolju se je spremenil tudi njen stil slikanja. Sem bil jaz na akademiji, ja, jaz sem zmeraj delal to figuraliko. Ne. Figuralika je bila v bistvu v tistih letih videna kakor neka ilustrativnost. To je bilo tako malo zaničevano, ne? Zato ker v modi je bil recimo ameriški abstraktni ekspresionizem, mislim abstraktne zadeve, tako da delati te pajacke, to delajo pač ilustratorji. Tako da pravzaprav jaz sem bil zmeraj malo zakompleksan zaradi tega, ker sem jaz hotel neke zgodbe pripovedovati v svojih slikah. No in pa, ko sem prišel v Latinsko Ameriko, se je to odprlo, ne? Ker tam pa noben ni se zanimal za abstraktne slikarje in sem lahko svobodno ustvarjal tudi drugo okolje, druge barve, tam ni zime, jaz živim pač v takih tropskih krajih, kjer je skozi zeleno, karnaval je, veselo je, tako da vse te barve in ta način življenja mislim, da je vplival na moje slikarstvo, da je ratala nekako bolj barvito in v bistvu mogoče malo bolj veselo tudi. No. Ejti Štih je od leta 2005 tudi direktorica neprofitne galerije Manzana Uno Espacio de Arte, ki jo je ustanovila skupaj s stanovskima kolegoma, da bi obiskovalcem približala umetnost. Ja, galerija je pa, to se moram pa prav pohvaliti. Zato, ker ta prostor galerijski, to je ena zelo lepa stara hiša na glavnem trgu v Santa Cruzu, kjer jaz živim. No, Santa Cruz ima zdaj ima že 1 milijon prebivalcev. No. In ta stara hiša je bila včasih policija. Ne? In potem je policija šla nekam drgam in to je bilo zapuščeno na glavnem trgu, ne vem, jaz je 13 let. In pa sva jaz in kipar sva rekla, ko pa če bi midva tle eno razstavo naredila, ne, v teh prostorih, ker to je bilo vse zaprt, pa to so oni klošari tam spali, pa ma uno, javni skret, grozen je bilo. Ne. No in pa sva šla noter pogledati in sva rekla, no zdaj sam za eno razstavo, pa se ne splača, ko pa če bi midva tle le eno galerijo odprla. Mislim, uno, on kipar je slikarka, galerija, mislim, pojma nimaš, kako to laufa. Ne. No in pa sva
denarja dobila v bistvu od privatnikov z občino, ki pa pač občinska stavba, smo pa podpisali neko pogodbo, da bomo mi se zdaj za to brigali. To je bilo pa tudi vse, pa oni so nam dali eno punco, ki je pol tam pač bila, ne, da je bilo odprto. Ne. Ampak vse denarje, vsa, to smo pa restaurirali, nov poden smo dali, mislim, ono, popolnoma smo restaurirali to staro stavbo in potem se je ta galerija odprla in je ratala najbolj popularna galerija, ki ima največ obiska tudi v celi Boliviji, zato ker mi imamo povprečno na mesec 9500 obiskovalcev. Kar je, ono, neverjetna številka. Zato, ker smo taka galerija, da nimamo, zdaj sem sam še jaz, ki kipar je rekel, jaz imam pohon kufr teh pisem in teh pogodb in vsega tega, jaz nočem več, tako da sem jaz. In ta galerija, njen namen ni zato, da bi denar služila, ampak zato, da se pač umetnost ljudem približa. Ne. In mi imamo tak koncept, da pravzaprav vsaka razstava je drugačna. Ne. Galerija ima tako, je velika več kot 200 kvadratnih metrov in ima dva vhoda, vsred je pa tak velb, tako da ljudje lahko skozi oba vhoda vidijo, kaj je noter. Ne. Tako da recimo, če imamo neko moderno, konceptualno razstavo, ljudje pol malo pošpionirajo, grejo noter, če jih pa ne zanima, pa ne grejo noter. Če imamo recimo fotografijo, pol to jih bolj zanima in grejo noter. Potem imamo karnevalske kostime, to jih še bolj zanima in grejo noter. Potem imamo slikarstvo, kiparstvo, zmeri vsaka razstava je različna, tako da probamo vso to publiko nekak privabiti s tem, da so pač razstave različne. In meni je bil recimo en tak velik kompliment, se spomnim za decembra, v glavnem, probamo vsaj vsako leto narediti eno razstavo, ki je za otroke. Ne? Zato, ker za otroke tako ni nič, umetnost je pa ono, zadnja. Ne? No in pol, tam pač ni takih velikih muzejev in pol sem, v glavnem, jaz koncipiram to razstavo za otroke. In potem smo naredili eno tako veliko postlo, 4x4 metre veliko, in tam so bili polštri in na tistih polštrih gor so bile natiskane najvažnejše umetnine, mislim, umetnine v zgodovini umetnosti, ne vem, Van Gogh, Rembrandt in vse to, tako na teh polštrih. Ne. No in potem so otroci po tej postli se valali, so se s temi polštri obmetavali in na zidu je bila pa projekcija podpisov teh slikarjev, ne, pa še Picasso, tist, ko Luft mala, ki tako fajn tist, no, tako da so oni uganvali, ja, ta polštr je pa ta podpis, da so se naučili, kjer umetnik pač je. Ne. No in to je bil blazen uspeh in otroci so se valali po tej postli in s temi polštri so se zabavali. No in bolj minil recimo 5 mesecev in pride en otrok v galerijo s svojo mamo in začne jokati, ker seveda je bila druga razstava. Kje je postla? Jaz hočem se igrati v tej postli. Tako da te otroci pol pravzaprav starše pripeljajo ponovno v galerijo in potem neko drugo razstavo vidijo in tako mi probamo, da je nova publika in da je drugačna publika. Tako da ta številka, teh 9500, smo gradili skozi leta in leta, da imamo pač to toliko obiska. No. Njeno ustvarjanje tudi sicer močno določa okolje, v katerem živi. Bolivija je tako recimo druga najrevnejša latinoameriška država. Družbena realnost pa v takih deželah, kot je Bolivija, ki je recimo za Haitijem najbolj revna latinsko-ameriška dežela, te stalno tepe. Ne. Ti ne moreš, če živiš v taki deželi, pozabiti, tudi če imaš dobre življenjske pogoje, pozabiti na to, kaj se okrog tebe dogaja. Samo da povem tak primer, recimo, da grem jaz, ne vem, ven z avto iz garaže in se ustavim pri prvem semaforju in na tistem prvem semaforju so one 3 otročki, ki skočijo gor na avto in začnejo tvojo šipo pucati in za tiste fičenke prosijo. Ne. Tako da ta realnost, ta, v bistvu ta revščina in te socialne krivice človeka stalno ga bolijo. Ne. Tako da pravzaprav tudi, če kaj imaš, pa tudi, če komod živiš, ne moreš biti tako sproščen. Ne. Tako da in zmeraj je treba pomagati in ljudje so recimo zelo solidarni, ker včasih je kdo bolan. Da povem en tak primer, recimo zanj, če enega fanta
na deželi ga piti šla ena kača, strupena. Ne? In potem so ga te starši, te kmetje privlekli v Santa Cruz do bolnice in potem ni bilo denarja za protistrup kupiti. Ne? Mislim, da bi mu tisti. No in potem je to po televiziji in potem kdo bo dal denar za ta protistrup, da ta otrok ne bo umrl. In to so stalno te stvari. Ne? Tako da te življenjske stiske in te življenjske krivice in to neurejena sociala je nekaj, kar človeka stalno boli in stalno mora pomagati. Če je kdo recimo bolan, da ga mora operirati, ne vem, kdo, ki ima levkemijo, recimo, ker rab dolg proces zdravljenja. Potem so take nabiralne akcije, umetniki šenkamo slike, potem se avkcijo naredi za to, da se zbere dosti denarja, da se lahko recimo temu človeku, včasih čist neznanemu, pomaga. Tako da pravzaprav človek živi nekako povezan z družbo, ne živiš v nekem zlatem jajcu sam za sebe, ampak zmeraj probaš biti nekako povezan s tem, kar se s tabo okrog dogaja, no. V enem od poletij smo njena platna lahko občudovali tudi na jezerski promenadi ob Blejskem jezeru. Nekateri so menili, da so bila s tem slikarkina dela razvrednotena in da visoka umetnost sodi v galerije. Jaz se ne strinjam. Jaz se ne strinjam s tem. Mislim, da visoka umetnost, kar pač jo je, kar so Goje, pa Rembrandti, pa Vermeerji, pa taki veliki slikarji, ki so že umrli, ne. Je prav, da so v muzejih, pa da so, imajo zračno hlajenje, pa da vlago merijo in vse to. Mislim, jaz sem živ človek in večina ljudi ne hodi v galerije, oni ne hodijo v muzeje. In če so slike na promenadi, to pomeni, da jih bodo ljudje videli. Jaz zato slikam, mislim, jaz slikam zaradi samega sebe, zato ker mene to zanima in veseli, ampak slikam tudi zato, da drugi to vidijo. In mene čisto vse glih, a to vidijo na promenadi ali pa vidijo v Tate Modernu v New Yorku. Ker to je človek, ki gleda mojo sliko. Razumete? To se pravi, da meni je v večje veselje, da moja slika visi nek recimo v slaščičarni, ker pridejo ljudje in pač pol to vidijo, kakor da je to nek spravljen v nekem sterilnem prostoru, kamor nobeden ne gre. Jaz ne verjamem v visoko umetnost. Visoka umetnost mogoče bo čez 100 let bojo lahko rekli, kaj je dobro, pa kaj ni dobro. Danes pa pač nekaj prčkamo, delamo, malamo, probavamo in jaz ne morem reči, da zdaj moje slike pa so lahko samo v moderni galeriji. Mislim, ne morem, zato ker jaz sem še živ človek in meni je najbolj važno v življenju to, da moje delo naleti na nek odmev. Ne kritikov, ampak ljudi, zato ker jaz sem tak človek, kot so drugi ljudje. In ta izmenjava in te komplimenti in te komentarji, ki jih ljudje dajejo na moje delo, to je zame motor, da jaz še zmeraj lahko naprej delam. To ni, lejte recimo, če pride en mlad par, ki se poroči, pa pravi, ja, midva bi pa sliko vašo kupila, ne. Zdaj ne vem, kaj bojo galeristi rekli, jaz to moram zdaj javno povedati. Jaz temu mlademu paru to sliko dam bolj poceni, kakor enemu, ki je pa nek, ne vem, biznismen, pa ima veliko denarja, pa je star čez 60, ne. Zato, ker tista dva človeka, ki mojo sliko si želita in jo bosta imela doma, ta moja slika bo del njihovega življenja. Komaj sta prišparala za to sliko, da jo bosta kupila in ona dva bosta vsak dan jo gledala in jaz bom vsak dan prisoten v njunem življenju, ne. In to je za mene največji kompliment. Meni je v veselje to, da eden pride pa si selfi naredi z mojo sliko v ozadju. To je meni v veselje. Doslej je imela več kot 60 samostojnih in mnogo skupinskih razstav. Sliko, ki jo namerava ustvariti, jasno vidi že pred začetkom. Slika hitro. Ideje tako lovim skozi, ne. Ideje skozi lovim in imam ta kompleks, da mogoče en dan pa nobene ideje več ne bo, ne. Tako da včasih si kar na kakšen papirček kakšno idejo napišem, da ona ne zbeži, ne. Kadar so pa take večje razstave, mora biti pa neka tema, ki mene pol obsede, ne. Tako kot tisto, ko sem zjutraj na telefončku, kako grejo begunci čez Brežice recimo. To me pol obsede in pol me ne pusti pri miru in pol to skozi na to mislim. In pravzaprav jaz imam svoje slike in slike, ne cele razstave, ampak slike imam zmeraj prej v glavi. Mislim, jaz vem, kako bo ta slika izgledala ali kako naj bi morala izgledati. Zdaj po toliko, kaj zdaj se bo za skoraj 40 let, kad slikam. Tako da
Jaz imam sliko v glavu in probam sliko narediti tako ala prima, kot se reče. No, ja, jaz občutujem recimo zelo kitajsko slikarstvo ali pa to kaligrafijo ali pa japonske akvarele, ker so narejeni brez, da bi popravljali. Ne. In se mi zdi, da z leti človek je pač boljši v tem metjeju, več zna, zato ker je pač več stvari naredil. Ko si mlad pa hodiš na akademijo, še ne znaš risati, pol pa, ko že 30 let to delaš, pa znaš risati. Tako da v bistvu to primarno veselje in ta prvi kontakt, če ga lahko v eni sliki držim, mislim, da te slike so zmeri v bistvu najboljše. Jaz nisem take vrste slikarka, bi pa recimo en mesec pri eni sliki visel in jo popravljal. Ne. Tako da jaz imam sliko nekako v glavi in potem probam to hitro narediti. In kadar so razstave, recimo kaj s tem, lahko naredim 20, 25 slik, tako nekam v švunku, ne v treh dneh, no, ampak recimo v enih mesecih ali pa v enih dveh mesecih ali kaj tacega, potem pa se človek počuti kot en prazen žakelj, ne, krompir je šel ven, ne, in potem si pa takole, ne, pa je pa koncen čas, pa kakšne take traparije delam, ne vem, kakšne šalčke ali pa škatlice barvam ali pa kaj jaz ne znam štrikat ali štikat, to meni ni, ne. Ampak zmeri kaj tacega, bolj tako nepretencioznega, ne tako vele umetniškega, pa to en cajt, dokler spet se ne pojavi neka nova ideja in pa spet kakšno razstavo, ne, tako je, no. Ta napon umetniški in ta kreativnost ne more biti skozi na istem nivoju, to ni neka žica, ne, takole to gre, no, tako. Ejti Štih je doslej ustvarila tudi nekaj odmevnih religioznih projektov. Rada se spominja izdelave freske za kapelico v Bovcu. Ja, v nedeljo, to je po katoliškem koledarju, je to datum dobrega pastirja. Je bila otvoritev, to se pravi otvoritev, ne, posvetitev kapelce, v bistvu ni kapelce, to je taka mala cerkvica, ki je naredil arhitekt Aleksandar Ostan na naročilo svojega bratranca Davida Ostana. In David Ostan je en kmet, ki živi v Bovcu in živi od sira in meni se zdi, da ima nekaj čez 300 ovc. Ima 7 otrok in ta kapelca je ratala, zato ker so dobili, ta familija je dobila nazaj od denacionalizacije denarje, ker je njihov dedek imel v Bovcu en hotel, mehan in eno mesarijo in potem, ko je bilo konec druge svetovne vojne, so seveda to nacionalizirali. In ta dedek je potem delal celo življenje kot kuhar v svojem lastnem hotelu, ker pol ni bil več njegov, ampak je bil od jugoslovanske države. Ne. No in ta dedek je skozi govoril, da en dan bomo pa to dobili nazaj, boste videli, boste videli. No in dedek je umrl, mi smo ratali slovenska država in temu Davidu Ostanu in njegovim bratom so dali nazaj, ne vem kako, ampak v denarju tudi ta hotel in to mesarijo. Ne. No in ta drugi bratje so pač ta denar porabili za druge namene in ta človek je 7 otrok ima, ne, in od sira živi, je v čast tega svojega dedka 10 let postavljal to kapelco, to malo cerkvico, dal je vlit zvon z njegovim imenom od dedka in kapelca je res tak lep arhitekturni projekt in jaz sem za to kapelco naredil sliko, ker je precej velika slika, mislim, da je velika 5 metrov krat 1, 30, nekaj tazga in na tej sliki je dobri pastir. Ne. Moram se pa zahvaliti, jaz sem veliko stvari naredil po naročilu, tudi takih religioznih, da ta David Ostan je bil tak krasen naročnik, zato ker sem ga vprašal, kaj pa hočete vi, da jaz namalam zdaj za to kapelco, a hočete, da bo zdaj ta dedek, da bo zdaj ta hotel, da bo zdaj ta mesarija, da bo zdaj to življenje tega tvojega dedka uprizorjeno, ki je pač to v njegovo čast. In je rekel, ne, ja, dobrega pastirja, ne, nariš, ne. Tako da pravzaprav se mi zdi tako izjemno, da en kmet uloži svoj denar v to, da zgradi nek kontemplativni prostor sred bovške narave in potem enemu dobremu arhitektu in meni slikarju naroči, da pač ta prostor nekako izdelava. Tako da se mi zdi izjemen človek in se mi zdi,
da takih je malo na svetu, posebno pa, če imajo 7 otrok, ki sigurno denarja nima preveč. No, tako da to je bilo zelo lepo v nedeljo, kar se je zgodilo, in bil je tudi župnik in cela vas, mislim, cel bovc, vse gospe so spekle, neke štrudle in torte in vse, tako da je bil tak krajevni dogodek, tako res lepo je bilo, ganljivo je bilo. No. Letošnje poletje smo lahko znova občudovali podobo, ki jo že nekaj let za mednarodni Okarina festival ustvari Ejti Štih. Glede ostalih ustvarjalnih načrtov pa je skrivnostna. Ja, to človek nikoli ne bi smel reči, ne? Kaj pol recimo, pa tega pol ne bo, ne? pa bojo rekli, da se zmišljujem, ne? Ampak jaz skos, mislim, mene to obsede. Najbolj groznje, ko gre človek na počitnice, pa pol pride domov, pa se spet postav pred uno belo platno, ne, kaj bom pa zdaj, ne. In vsakič se mi zdi, da nisem še v življenju ene črte naredil in da ne znam nič narediti, ne. Zato, ker prekint in neha delati in pol spet začeti delati, to je najbolj grozno. Če človek skos dela, karkoli je lažje, ne, ker pa nehaš delati recimo en mesec pa pol, pa nič ne delaš, ker si pač na potovanju, ker si na Bledu, ker si par mami, pol znova začeti je grozno. Se mi zdi, da sem to najbolj grozno. Če človek skos dela, karkoli in da nič ne znam, nič ne delaš, ker si pač na potovanju, ko si na Bledu, ko si par mami, pol znova začeti je grozno. To je najbolj grozno. Če šlo čisti naivci.